Marija, na željo našega davca daje potpoti sem v župniji Trbovlje. Lepo pozdravljam tukajšnjega župnika, magistra Amadeja v župniji Trbovlje. Bog pa živ našem domačem daje potpoti. Bog živi, dobro dan, sem skupaj. Lepo pozdravljam, gospod župnik, da bi se na začetku našega davca daje potpoti predstavili. Ja sem Amadej Jazbec, tukaj sem župnik. Tretje leto avgusta, bo tri leta, vemo, kot vemo, avgusta so predstavitve, ne, spravo leta 2010 sem tukaj, ja, 2010 sem tu, duhovnik sem 7 let, spravo 29. junija bo 7 let, sem bil prvi in edini takrat posvečen v Celjski stolnici, spravo ravno takrat je bila novo ustanovljena Celjska škofija, bila je huda nevihta, ne vem, kaj to pomeni. Ja, dobro, doma sem pa tule iz Velike Pirešice, Krkamalo, mi se pravi, iz Trbovlje, pol ure približno z avtom. Nič drugače, če shvajam iz učiteljske družine, oče pa malo se že v večnosti. Imam še dve sestre starejše. Kot zanimivost, morda povem, da sem bil v premisijonske družbi lazaristov, potem sem pa šel v škofijske duhovnike. Se pravi, ravno iz Trbovlja sem prišel kot duhovnik Celjske škofije. Prej sem, kot pravi, v misijonske družbi bil, ne, pač redo. Bilo je neko obdobje, ampak vendarle sem se odločil za škofijske duhovnike. Predvsem iz razloga, ker Sloveniji premanjkuje duhovnikov, tako mi smo imeli tudi postojanke drugod po svetu, no, pa tam pa ni bilo veliko katoličanov. To vam pomaga pri pastoralnem delu, pred naredimo predstavljeno župnijo. Kdo mi pomaga pri pastoralnem delu? Ja, zdaj tu je še en duhovni pomočnik, gospod Franc Pelc, en umetnik je, se ukvarja s slikanjem na steklo tudi, pa z odlavljanjem kipov, glavno kar vesen umetnik, ne, to je, on je tu, se pravi, pomaga pri moševanju, spovedovanju, pri pogrebih, kakšnih drugih zadevah, kakšnih blagoslovih, drugače imamo pa kar, lahko rečeno, plejalo župnijskih sodelavcev. Smo jih ravno šteli pred kratkim, ko smo imeli duhovne vaje za župnijske sodelavce, smo prišli do številke 75 župnijskih sodelavcev. Zdaj, ne bomo se zdaj s številkami ponašali, pa vendarle, vedno, nam lahko nekaj povejo. Ne? Dobro, je ogromno skupin, da sodelavce, spravo tu so zdaj v prvi vrsti, župnijski pastoralni svet. Potem vsekakor dalo veliko poudarka na oblikovanju Božje besede, zato je svetopisanska skupina tudi zelo močna. Me seveda pa kot sodelavce imam pa zakonske skupine, ki so dve župnije formirane. In prav ti, ki izhajajo iz teh zakonskih skupin, se pravi zakonci in pa družine, seveda tudi oblikujejo tri župnije, ne, da če živali naprej pogledamo. Zdaj, jaz sem imel sodelavce pod toliko, da mi zdaj neki materijalno pomagajo, bo to je, ne, ker župnija tudi ima veliko zgrad, ne, je to kar v bistvu breme, ampak vendar ne gledam, bolj to sodelavce pri duhovni zgradbe, ne, ker zdaj jaz ne morem, da je sam nekaj posredoval, veselo oznanilo, pravzaprav smo vsi kristjani, smo dolžen, vsak na svoj način posredovati veselo oznanilo. Zdaj, tu se oblikujemo, kako bi to veselo oznanilo prepojili smo s Trbovlje. Nekaj Trbovlje so pa le en izziv multinacionalnega, multi
verskega aeroporta, če se lahko tako izrazim. Koma je bo posvečena župnija? Svetemo Martino, treba posebej predstavljati Martino, verjetno vsi poznamo. Ne? Župnija je prav uradna leta 1545, prej je spadala pod prav župnija v Braslovče, se pravi, da je že cerkev tu na tem mestu stala v 13. stoletju. So prihajali kaplani iz Braslovč, zanimivo nekako so časi bili fleksibilni, so potovali pa brez takšnih prevoznih sredstev, kot jih imamo danes. No, v glavno 5545 pa tu, kot rečeno, župnija. Nastale so podružnice, se pravi, pod našo župnijo spadajo, se pravi, še cerkev Svete Katarine, tudi, to je iz sredine 16. stoletja, Sveti Marko v Ostenko, je pa na prehodu 16. v 17. stoletje, pa potem še Sveti Miklavš tu v Lokah nad bolnico, je pa tudi iz sredine 16. stoletja, se pravi približno, enako so. No, se pravi, to imamo tri podružnice, kot rečeno Sveti Martinja Zavetnik. Zdaj, trgovne so pa od leta 2000 so razdeljene na dve župniji, ne? Prej bila to enotna župnija, zdaj spodnji del Trgovelj je pa posvečen župniji Svete Marije. Ne? Zdaj, tudi tu je edizivne sodelovanja za celotne Trgovelje, ker je to le mesto. Ne? Nahajamo se v cerkvi Svetega Martina, župnijska cerkev. Vidimo glavnem oltarju našega zavetnika, Svetega Martina, ga ni treba preveč predstavljati. Se pravi 11. novembra goduje in to je tudi naša glavna župnijska slovesnost, ko poteka v Martinova nedelja. Imamo še dva stranska oltarja, križeva kapela, potem Marina kapela, v Marini kapeli vidimo skrivnosti rožnega venca, se pravi brez svetlega dela, ker svetle del je bolj nov iz leta 2002, obnovljen križev pot, obnovljene orgle, potem freske z apostoli, Bog Oče, skratka barvita cerkev, zanimiva cerkev, ki nam že s svojimi slikami pove o temelju naše vere, se pravi o Bogu in pa seveda Jezusu Kristusu, pa potem njegovih učencih, 12 apostolih in pa kot rečeno svetemu Martinu, ki pa je seveda naš pozornik v hoji za Gospodom, poznan potem, ki je predvsem skrbel za oboge, za reveže in o njih videl Jezusa Kristusa. Še vedno smo vdaje pod poti. Mene bi pa zanimalo, gospod župnik, kako je pa z pastoralo odraslih pri vas, pri vaši župniji? Ja, pri nas s pastoralo odraslih delamo resno, spravi, kot vemo, zdaj skoraj na vsaki župniji je utečen verug za otroke, ampak vendar le je to premalo, tudi mi, ko smo na župniji razmišljali, kaj bi še naredili za odrasle, seveda smo se odločili, da bomo povabili k sodelovanju starše in zdaj že drugo leto v župniji poteka redna kateheza za starše veroučencev, ki se jih seveda, večina se jih udeleži. So različne tematike, verske tematike, življenjske tematike, skratka, da starši poglabljajo svojo vero, seveda, ki jo so oni prvi dolžni oznanjati svojim otrokom. Potem pa na ta srečanja za odrasle ne zahajajo samo starši, ampak so povabljeni tudi ostali župljani in tudi se povečuje obisk teh katehez, predavanj in tudi veliko zanimanje. Moram reči, da skrb veliko sprašujejo in potem, ko so odzivi, po vsakem srečanju vedno dobim kakšen odziv ali pa nekaj odziv, danes smo pa marsikaj novega zvedli, oziroma bolj to, danes smo pa poglobili naše versko znanje, našo vero. In se mi zdi, da na slovenskem področju nam manjka to, da odrasli poglabljamo svoje vero, ker žal ostajamo na otročji ravni, ne? Se pravi tisto, ki pa ni poglobljena, ne? Ker poglobljena vera lahko ti kot en odrasel človek doživiš, če želiš še vedno. Ja, pokloni, da ste nam podali to pričevanje. Hvala lepo.
pravzaprav dovolj misel potrebna v tem gospodovem vinogradu? Ne samo misel, ampak življenje po Božji besedi. Ne? Zdaj, ravno sem se pred kratkim z enim duhovnikom sem se pogovarjal, ne, rekel, veš prav, jaz imam pravi, se imamo vsi duhovniki, skoraj imamo znanila pa duhovno misel, in rekel, veš, tisto, kar duhovnik napiše, še ni nujno, da je duhovna misel, ampak je lahko samo duhovnikova misel. Možno je seveda nepotrebna, ampak zdaj, vprašanje pa, kot mi to sprejmemo, ne, za svoje življenje. Ne. Zdaj, mi lahko, imamo lahko, kaj smo imamo, imamo velik skupin teh ležutnistih, pa je vedno kakšna duhovna misel prej. Vprašanje, kot to sprejmemo, ker ponavadi, kaj se reče, imamo gospodarski svet, pa župnijski svet, ne imamo sicer duhovno misel, potem pa hitro preidemo na materialne zadeve, vprašanje, ne znam, koliko nas ta duhovna misel prepujala. Konec koncev, pri nedeljski sveti maši, ne, se pravi, pridiga, vprašanje, ne, zdaj, če potem grem ven iz cerkve, pa se začnem pogovarjati o politiki, pa ne, kakvi vsak danih, tegova vprašanja, kot me zdaj to nagovorijo. Ne? Zdaj, ena duhovna misla, ena pa življenje po duhovni misli, gotovo nam je najbolj potrebna. Ne? Sam vprašanje je zopet, ali jaz to spremljam za svoje. Kako pa vidite obisk sveti maš molitev v družinah v vaši župniji? Ja, zdaj, vete, Trbovlje so en pokazatelj, en realen pokazatelj duhovnega življenja, ki se bo pokazal v Sloveniji približno 60 let. Ne. Zdaj, mi še imamo neke tradicionalne župnije, ko lahko tudi malo se kdo reče, da mi pa vsi hodimo v sveti maša, pa 90% je hodi, kaj se neko prek Murje, se še lahko s tem pohvali. Vprašanje pa zdaj, kaj je takšna vernost, ne. Zdaj, kaj to pomeni. Ne. Grem zdaj v sveti maši zaradi tradicije, ker sem bil tako vzgojen, ker moram biti, ne, ali to res zaradi ene zahvale za gospoda, ne, zato ker se zavejam, da brez gospoda pa ne morem živeti. Ne. No in zdaj tole, v Trbovljah, zdaj samo za ilustracijo, pomeni Trbovlje imajo 18.000 prebivalcev, na pol so Trbovlje razdeljenje, se pravi, naša župnija ima približno 9.000 prebivalcev. No in na teh 9.000 prebivalcev hodi približno 300 ljudi k sveti maši. No, ampak teh 300 ljudi pa je, koliko je toliko predanih, in tudi sodelovanje je na nivoju, tudi zapomne se mi malo, pač malo malo drugačne, nimamo zdaj tako, da bi nekaj jaz pridil, zato ker moram pridljati, ne, pa da tam se ljudi odkašali. Vidim pa, da se potem po sveti maši, pa čez teden se pogovarja družina konkretno o tem, kaj je bilo pri sveti maši. Tudi so močne družine nekatere, ne, ki res so prave domače cerkve, tako pravi drugi vatikanski koncil, kar je prav bistvo prvo poslanstvo cerkve. Tako da je, samo ne moramo reči, da je to množično. Ne? Zaprav, lahko rečemo tisti sol. Zaprav sol in ta sol ne, pisnega krščanstva potem prepaja celotne Trbovlje. Ne? Mi nimamo nobenih problemov življenja z drugače mislečimi v Trbovljah. Ker mi se bomo mogli kristijani navati, da smo v manjšini, ne? In ravno smo še bolj pred izzivom, da z našim zgledom krščanskega življenja, ne, ki pa je veselje v Jezusu Kristusu, da drugi pokažemo, ne, kak se da na vesel način živeti življenje. Ne? Potem smo privlačni lahko za druge. To ste lepo povedali. Kako pa vidite vašo mladino v župniji? Ja, to je tudi rak rana. Ne vem, zdaj, zadnjih 20 let, koliko spremljam, ne, zdaj gre bolj ali manj konstantno mladina probleme, kriza v Sloveniji. Enako tudi za Trbovlje rečemo, da je kriza pri mladini, da je v bistvu ni, koliko je imamo ministrante, ne, potem se dobiva mladina približno za kakve projekte, ne, kot so jaslice, ne, pa oratorije, ne, tisti je za oratorije lahko spravljamo skupaj mladina, ne, se pravi ti animatorje, ki pripravljamo, ne. Zdaj, da bi se pa klasično dobival vsak teden, na primer, v župnije pa ni, ne spele, smo poskusili pobirni, ne, enako, ni šlo, pravda, v glavne za te priložnost se zadeve še dobimo skupaj, no, je pa dejstvo, je pa, ne, zdaj, to pa vidimo, da pa tega, na primer, ki so bili lansko leto pri Birmi,
Izhaja iz takih družin, ki pa so krščanske družine in pravzaprav je, k sveti maši hode, nekaj ponavad je tak, ne, zdaj povijem jih 90% greja, pa še več, pa nas pa rečem polovica, ne, pa, ampak je kriza z mladino. Ravno sem se zadnjič s enim očetom sedla dol po srečanju za starše, pa ima tudi Biron, ko je imel, rekel, glej, dejmo mi starše spicati, pa jih sam predočiti, ne, z teh staršev Birmancev, ko so bili lani, pa samo, da razmislijo o tem, se zavedajo, da čez 20 let ne bo več nikoga, ki bo tule še motor žotnije, ne, ker mladina, ne, danes, kaj sem pa 15 let stara, naprimer 15-20, čez 20 let naj bi bilo motor žotnije, če je ni, kdo bo potem, ne. Vse pa nismo zdaj samo, se smo tudi, ne, pa nismo samo zato, da bomo zdaj znamenili evangelij tistim, ki se so pred pravim smrti, ne. Ker če bi bilo krščanstvo živo, ne, mora biti tisti vitalni del, se pravi 20-40 let, mora biti gonilna sila žutnija, ne. In to je kriza tudi pre nas, to je kriza tudi pre Boga. Pa kaj pomembno je te moč, da ste prepoznali duhovnik, to poskušam povzeti po pismi naših gledalcev, da je pot po ti, kaj ti prav na njihovo želje sem danes jaz gost. A ja, to sem vedel. odkot prepoznavamo, skot črpam, ali kaj? Odkot jemljate moč, ja. Odkot jemljate moč, ja. To pa vsi vemo, ne, od Boga, ne, to je to. Če jaz imam trdo vero od Boga, se pravi, skušam, pripadati, nekaj, kaj pomeni vera, ne? Vera pomeni pripadati Gospodu, ne? Ne samo, da ga priznam, ampak res skušam vedeti od z njim 24 ur na dan. Vedete, kaj sem rekel, da sem 7 let duhovnik, ne? Vse mogoče ni to veliko, ne? Posebej ne za mene, ko sem šel malo kasnejših letih, ne? Ampak vendar le, se pravi, jaz bi že zdavno obupal, ne? Če ne bi imel Gospoda, ne? Za sabo. Ker pač mislim, da danes svet se zelo spreminja, prav, mi moramo danes evangelijo znanjati v jeziku današnjega časa. Ne? In zbravo, mogoče tudi med lastnimi vrstami dobivamo zato velik, kaj so nasprotovanja, pa negodovanja, pa začudenja. Ne? Češ, da pa lahko s kakšnim novim načinom, da lahko potem ljudi odbijemo, ne? Ampak ne. Vem, se pravi, jaz skušam res z Gospodom živeti, ne, in se zavedati, da je treba vsak dan svoj križ vzeti na svoje rame, ne, seveda, to je to molitev, ne, medsebojne odnose, ne, ker jaz skušam vsakem človeku Gospoda videti, ne, zavrani, ne toliko, ne, mi mogoče smo zdaj na kristijani v Sloveniji, predvsem v zadnjih desetletjih se mi zdi, da smo se zelo omejili, ne, v svoji zid, ne, zbrav, mi smo tu, oni so pa tam, ne, mi imamo pravo, oni pa nimajo, ne, zdaj, kdorkoli so že oni, ne. Smo malo prijavno, tudi jaz sem vesel, da sem trgovala, ne, ko sem omenil, da je versko multinacionalno, jaz skušam res vsakem, pa če ni nič vjer, ne, pa da je ne vem kake narodnosti, ne, jaz v njem vidim Gospoda, ne. In tu je spoč vid, ne, ker vsakega občudujem, pa še rekel, je Gospod, tudi si ga ti postavil takšnega, kakršen je, drugače razmišlja kot jaz, ampak vendar le, jaz imam priložnost, da se oblikujem od njem. Ne. In res, mogoče zaradi tega tudi, ne, mogoče bo marsikdo začutil, ker jaz kot to, ne, da jaz ne ocenjujem ljudi človeka, ta prvo, aha, da bi rekel, prvo vprašanje, ti pa hodiš maši, ne, ne zanima, ne. A si človek, ne? To je najprej smidlo, kot človeka sprejemamo drugega, ne? Potem se pogovarjamo počasi, ne? In zdaj, če jaz z veseljem hodim v maši, pa če z veseljem, z Gospodom, vse bojo drugi videli to v meni, ne? Ni treba govoriti. Ni treba govoriti zdaj. Dobro, govoriš že, ko je priložno za to, ne? Pa zdaj, zapravo, to je problem, ne? Pri nas, ker imamo še vedno to doktrinalno, govorica, ne, sicer smo se na teološki fakulteti učili v teoriji, da je doktrinalna govorica že menila, ne, zdaj 15 let od tega, kar smo se to učili, ampak mi še na župnija dejansko to izvajamo, ne. Sem zavirno, pogledajte, ne, 130 vprašanj se še morajo na pamet naučiti, ne. To je pač ta meni vidik, ne, kako bo zdaj potem to še pričakoval, da boš pa imel vir nekaj posebne, ne, če pa treba, samo nekaj se more narediti, ne. Ja, če tisti šolski si Ja, ja, to je to. Je pa verjetno potrebno, ljudje smo v tem času tudi, na eni strani se ne znamo pogovarjati, ne,
znamo da ljudi ako se prisluhnete, to je problem in masi kaj. I da vidimo se dalo reši, če bi se sedli skupaj po kakšno besedo povedali. To je ena izmed bistvenih zadev, kar se zdaj izpostavili, ne znamo se pogovarjati. Ne? In, sam primer povem, ne? Facebook verjetno ga imate. Ne? Mi, na primer, jaz sem že doživel, ne? Sem se takole iz oči v oči z človekom pogovarjal, ne? Na bolj neformalni ravni, se vemo, kako se pogovarjamo, kak je vreme, kdo je na oblasti, kdo je dal bolje tam na nogometni tekmi. To je nivo našega pogovora. Ne? No in pa preko Facebooka ti je pa sposobno ne, napisati, aha, vi ste pa zanič ne užali, na primer. Ne? Ok, v redu, ne? Sam, se pravi, je že to je medij vmes. In se pogovarjamo v neverbalni govorici, se ravno preko elektronike, ne, že ni več odnosa. Ne? Zakaj se mi pa ne bi mogla te zadeve na štiri oči pogovoriti? Ne? In to je problem, temeljni problem komunikacije. Ne? In enako, v družinah se to dogaja. Maja se vsako v svoji sobi, bodi si brate, sestre, starši, ne? In zelo starši SMS pošle otroko, da je kosilo pripravljeno. Ne? In potem, ko je tisto nujno zlo, da se morajo pojesti, da sicer so tiho pri kosilo, ne, ko jejo, jejo spod vsak svojo sobo. Ne? Zdaj, osnovni temeljni problem komunikacije. Tudi, ne, zdaj, če smo na ravni župnije, kot so delavci, ne, tudi večkrat problem pride, da se sicer mi komuniciramo, seveda na ravni, dokler ne trčimo v ene nasprotne interese. Ko pa na nasprotne interese trčimo, pa potem zdaj kaj naredimo? Dve možnosti ponovadi naredimo. Ne? Da tam nehamo, pa se vsak svoje misli, ali pa da se do nemoglosti doma na dne stepemo, skregamo. Ne? Ne znamo pa dialoga, ker to ne pomeni, ne, če se dva ne strinjata drug z drugim, ne drug, spet napaka, ne smiješ reči se s tavo, pa z vami se ne strinjam, z mislijo, ne? Ker če se z človekom ne strinja, jaz bi ga rad, to pomeni, da bi ga rad eliminiral, ne? Ta človek mi pa ni všeč, samo en korak še do eliminacije, ne? Se pravi, gre se za to, kam bomo bitva druga sprejela kljub različnim mislim. To je danes temeljni problem, ker v bistvu se mi zdi, da danes bežimo ravno zaradi tega drug pred drugim. Ker se nočno soočiti z obličjem drugega, ne? Se pravi z obličjem, da bi se takšnega, kakršne smo, drug pred drugim pojavili. In to je, mi lahko še ne vem, kaj pridgamo, ne kakve pridige na govore, tudi duhovne misli, ne? Če smo začeli s tem, če se ne znamo kot ljudje sprejemati. In tu zdaj, kar smo zdaj govorili o tej zadnji tematiki, sploh ni tipično krščanstvo, ne? Krščanstvo, ampak to je osnovna človeška zadeva. Problem krščanstva naše v Sloveniji je še ta, ne? Da mi imamo krščanstvo večkrat kot neko fasado. Ne? Se pravi, govorimo o krščanskih vrednotah. Ja, kaj pa so krščanske vrednote? Vse pa greš gledati, vse to so pa obče človeške vrednote. Ja, kaj je mir? Vse mir ni krščanska vrednota. Ne? Na kdo v drugih sovratov, v druge verce očito, ne? Vi nam pa kradete. Krščanska vrednota je to, da se je Jezus Kristus odrešil strpljenja, smrti in vstajenja. To je tipična krščanska vrednota. Družina ni krščanska vrednota, ko čujemo, ne, na okolici. In družina nas bojo brati muslimani, nas bojo zagrabili. Bojo rekli, mi imamo bolj urejeno družino. Ne, kaj zdaj govorite, da je to krščanska vrednota? Je tudi nekaj, jaz je krščansko prevzelo, ampak mi lahko govorimo samo, da je Kristus, življenje Kristusa krščanska vrednota. Ne, malo mešamo zadeve. To je res. Ja. Smo v leto vere, kako lahko verni poglobi svojo vero in kaj je bistvo vere, čeprav ste se s tem kateri stvari že nakazali? Ja, ja, zdaj zanimivo, ne? Leto vere, ja. Smo imeli za posle čas, posle petka, smo imeli cirka premišljevanje o veroizpovedi, Nicejsko cari grajski veroizpovedi, ki jo vsako nedeljo in pa slovesne praznike izpovedujemo. No in pravzaprav smo prišli do tega, da pravzaprav se ne vemo, kako govorimo. Ne? In zelo bistvo vera je najprej to, da jaz moram sploh spoznati, v koga sploh veruje, ali pa kaj, ne, se, nekateri reče, vse nekaj pa more biti, ne, ali to zdaj oseba ali predmet, že to se, ne, pa to kristjani govorijo, ne, se pravi, kaj je zdaj sploh sredina naše vere, ker če mi samo zgolj na nekih čustvih baziramo zadeve, ne, potem ne bomo daleč prišli, ne, zdaj, če ste poročeni, vešte, da
je mogel, se pravi, sta se mogla prej z vašo ženo, ne, prej spoznati drug drugega. Če sta vidno ostala samo na čustvih, zaljubljenosti, pa je to šlo, ne, zato grejo danes pari na razen, ne, ker zgolj na nekih čustvih bazira, ne, dobro. Čustva so to, da te skupaj spravijo, vredno, ne, pa potem je treba zadevo spoznati. Se pravi, moramo spoznati vsebino krščanske vile, aha, če pa jaz, zdaj že slišim, ne, da je pa Bog ne bil tako rad, da je pa na križu dal življenje za mene, ne, pa mu ne bi bilo treba, jer ta Bog mora biti pa ljubeč Bog, ne, mene bo to zanimalo, ne, pa bo to za en Bog, ne, sem začel zanimati in potem vzamem roke Božje besede, seveda, imam še druge poti, ne, zapravo koga vprašam in potem vzljubim Gospoda, ne, zapravo potem jaz vzljubim, zapravo to je zdaj pot to, da jaz poglava ljubezen, ne, zdaj, vprašanje vsak izmed nas je na neki stopni vernik, ne, zdaj, največja nevarnost je to, da reče, aj se je zvera in pa še ne zdaj neki tule poglavljal, ne, ampak da vsak realnost poznamo, tudi če smo duhovniki, ne, duhovniki smo ravno tako svojega denarja vredni, ne, pa krvajo pod kožo reče, gledaj, jaz sem sam neki uradno, ker pa moram veroval, ne, moja vera je pa zelo pogrešinska. Zdaj bom pa vse naredil, da bom vero poglobil. Se pravi, poglobiti vero, ampak zelo nevarno bo, ko bo 11. oktober, ne, kdaj bo konec leta vere, da bomo rekli, zdaj bom pa zaključ leto vere in to je zdaj to. In vprašanje, kaj je odkjero leto bo naprej in bomo spet pozabili na to, kaj smo v tem letu delali. Se pravi, vero je treba ne nekaj obnavljati. Ne. Se pravi, to pomeni pripadnost Gospoda. Ne. Enačim vero pa pripadnost je enako, ne, tako kaj se reče, na gometnemu klubu nekdo pripada, ne, to se pravi na veliko noč vidro, ne, se pravi, vsem srcem mu pripada in če bi kristijani z vsaj toliko izpovedovali vero v Gospoda, kot pripadamo določenemu nogometnemu klubu, bi bilo Sloveniji precej drugače, ne, pa da nas je sram. Če smo na ulici, pa se s kom pogovarjamo po glavo dole, ne, smo kristijani, pa bi kristijani to nekaj, ne. Može biti veselo pripadno, ne? To je, ker daje podpot, tudi teče tudi na vašem govorim področju, je to kar precej velika razlika od, če pogledamo, na primer, tole krščansko pozdravljanje, ki ga v Sloveniji skoraj minje, pa tudi ta pripadnost, pa govorečnost, ne? Ja, zdaj ste, to ste zdaj spet eno široko temo, torej, ne zdaj, ena, ja, pozdravljanje in Hrvaške je, Hvala Isus i Marija. Zdaj takole, ne, zdaj, če človek srcem pozdravi, vrija, če pa to je navada, pa spet vprašanje, ne, vprašanje, če ima svoj namen. Konc koncev, pogledajte papeža, ne, ko je bil zvoljen, ne, rekel dober večer, ne, ne, rekel hvala Jezus i Marija, ne, sem gre se za to, če jaz iz srca nekomu želim dobro, ne. Včas lahko tudi preveč zorabljamo. Božje ime zaradi lahkomiselnega izgovarjanja, vredno, ne. Dobro, Hrvaška ima drugo tradicijo, ne. Tam je zelo katoliško vezano na nacionalnost, ne. Tam pravzaprav, koliko so mi zadeje poznane, ne, ko sem tudi bil dol v Makedoniji med Hrvati. Tako, ne, da skoraj ne možeš biti Hrvat, če nisi katoličan, ne. To je pač, koliko se iz združenja s Hrvati, drugo vprašanje, tudi tam, kak je poglobljena vera, ne. Tako da ne bi rekli, ne, lej, oni so pravdušni, pa mi, ne vemo, ne, ne vemo, ne, ta, me rado, lejte, se imamo tudi tule, imamo kar predvsej hrvaških vernikov, ne, se nam zadnji zvenim smo šli na kavo, no, pa mi je rekel, pri nas je lahko biti vir, ne, to mi je povedal, ne, on celo, ja, iz Hercegovine izhajam, od doma je bolj bil v Slavoni, no, kakorkoli že, je rekel, prav, pri nas je lahko biti vir, prav, jaz imam probleme s svojimi otroke, tako mi je rekel, pač ima otroke star čez 20 let, ne, rekel, dole ni problema, prav tukaj v Sloveniji pa bi kar zatajil vero, ne, za svoje otroke govori. Prav in ugotavlja, ne, da ne bo otrovac, ne, pravi, da dole na Hrvaškem izpoveduje vero, ker je lahko, ne, ker vsi to delajo, ne, pri nas v Sloveniji si pa pred izvijom, ali res je osebno pripadno Gospodu, ne. To je to, ne, za vprašanje, koliko je tam osebna pripadnost Gospodu. Ne bi rad nekam predaljšil, ne, samo tam, kjer je masa, je vedno lahko biti zdravo, kjer je masa, vedno preizkuša se pa vira v manjšini, ne. To je to, ne, zdaj,
tudi je navarno sve ta pomasoljenja, neko, kaj se vem, ko mi še vedno delujemo na te mase, ne, kaj se imamo, te množične shode, ja, vredno, če imamo, ne samo, da se mi pa naša vera bazirati na množičnih shodih, ampak tam, se pravi, kjer se v manjšini, ne, spovedi, z vsem srcem svoje vera, ne da nikoga s tem prizadeva ali pa žalo, ne, ampak da si to, kar si, ne, tako, če sve sem nadej, jaz sem nam nikomu zatajil, da rekel, da sem na Franc, ne, nisi, ne, sem navadej. Enako reče, si kristijan, izpoveduj, da si kristijan. Ne, da bi koga posiljeval s tem, ne. To je res. Drži, da ste imeli tudi mini svetopisenski maraton, pa kako je bilo? Ja, ne samo, da smo ga imeli, ne imamo. Zadeva se država. To je bilo na povabilo svetopisenske družbe, to je, mislim, da je bilo novembra, smo imeli ta maraton 24 urni. Dobar odziv, vse po nas je vredo, po nas, če kaj organiziramo, to je to, kar ljudi pridejo. Smo 24 ur na dan brali sveto pismo, se pravi sobota, nedelja je to bilo. Potem je pa padla ideja, sam sem dal idejo, da bi pa vsak mesec imeli res mini maraton za enkrat. Ne? In sicer enkrat na mesec, od večerna maša naprej pa do 10. ure, ne, se pravi, zdaj, dobro, zdaj imamo ob 7. sveto mašo, prej smo ob 6. se pravi, do 10. ure, se pravi, da je ena kontinuiteta, se pravi, zato, ker, lejte, pri nas nam šepa poznavanje Božje besede, zato, pri nas nam vse šepa, ne, se pravi, lejte, jaz sem žalosten, zdaj se to navezujem, žalosten sem, ker jaz sem, dokler jaz sem postal duhovnik, jaz mislim, lej, vse starejši so še pa pri nas so še verni, ne, mlajša generacija pa vprašanje, kaj bo, je pa zadeva obratna. Pri starejših opazujem, da je res večina ima tista tradicionalna vernost, ne, torej, ker so se nekaj mogli na pamet naučiti, verske resnice, ki pa vprašanje, kako so jih poglobili, ne, in je zdaj to vernost, ker ko sprašujem starejše ljudi v svetem pismo, je kar ne, velik nepopisan list, ne, in vemo pa, da sveto pismo je pa temelj krščanstva. Zdaj, če bomo šli na muslimana vprašati o Koranu, ne, nam bo z navdušenjem govoril. Pri nas bo vprašanje, če bi nas na ulici en musliman srečil, pa bi rekel, zdaj pa ti povej, kaj je bistvo svetega pisma, pa vprašanje, če se ne bi začela stvar zatikati. Da ne govorimo o kakih vzhodnih versih, naprimer o hinduizmu, neko maje morje teh sanskrtov, svetih knjig, pa vendarle, zadeve, tisti, ki so goreči, poznajo. Tako da smo tole zelo bogi, ne? zato je treba najprej osvojiti, kaj je bistvo svetega pisma, ne? Zopet Jezus Kristus, ne? Njegovo darovanje, pa potem kaj vse pripelje, ne? Do Jezusa Kristusa. In to, da je res Božja beseda to. Ne? Pravda, da če jaz berem sveto pismo, ne glede, da ga razumem, pa ne, da mi Bog govori. In zdaj, če kristijan ne pozna svetega pisma, pa da ga nima doma, ja, ne vem zdaj, da se moramo zmeniti, a je zdaj to kristijan ali ni, ne? To je zdaj tako, bi zdaj šel tam v avtošolo, ne, pa ne bi ne dobene teorije poznal, ne? Pa, če poznam teorije, seveda poznam prometnih znakov, kako se mu zdaj znašel na cesti, ne? To je življenje lahko vidimo, ne, da se včasih igramo z našim krščanstvom, ne? To je res. Morda še kdaj imate svete maše, kakšne reči slovesnosti? Svete maše imamo med tednom, so večinoma zvečer, se pravi zdaj, ko je poletni čas ob 7. zvečer, v sredah je zjutraj. Tudi med tednom so pri nas kar obiskane svete maše napravim tako imenovanim tradicionalnim župnijam. Ne? Od 20-40 ljudi je vedno med tednom, ne glede za to, za koga je maša. Ne? No, v nedeljah imamo pa v župnijski cerkvi ob 8. ob 10. pa na podružnici svete Katarine je ob 9. Ne? Tako da so vsi se dobrodošli pri svete maše. Kaj bi podružnjeno srce našim gledalcem daje pod potika, da jih morda zanese v Zasavje, obišče v Humali, tudi Zasavsko sveto goro, pa se morda oglasijo pri vas. Jo, vse pa smo vladeni pri nas, ne smislim, da boste na planinstvo šli kar srat po teh hrino hodim, ne. Kum sveta planina mrzlica, ne. Tako da jo, se dobrodošli pri nas, ne sicer bi veliko ljudi obljubila, neko me poznaja širom po Sloveniji, jaz sem se bom oglasil, pa redki pridejo potem, ne.
Evo, dobrodošli. Še kakšno misel, da predem se poslovili? Ja, misel, to, da bodo veseli kristijani, reč drugega. Mi se preveč obremenjujemo s tem vsakdanikom, pa z materialnimi zadevami, vidimo pa tako življenje hitro mine. In dajmo to življenje, v katero nas je poklical Gospod, ne res zanim veseljem, zanim žarom preživeti, pa najmo se radi med seboj, pa res sprejemajmo drugega takšnega, kakršne smo, predvsem pa dajmo v središče našega Gospoda Jezusa Kristusa. Zahvaljujem se vam za pogovor, za misli, ki ste podelili z našimi gledalci, oddaje pod poti, bežmenimo živim kupilo Božjega blagoslova in vse dobro. Bog ljubaj! Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam z Trbove, za tistim Biblijsno, jaz si pozdravljam, hvala Jezus in Marija, do naslednjega svega dela, vaši domači oddaje pod poti.